V soboto 21. oktobra je vlada Republike Slovenije obiskala Savinjsko regijo. Ministri so si ogledali določene investicije in se seznanili z aktualnimi razmerami na terenu. Poseben poudarek pa so namenili avgustovskim poplavam, ki so v Savinjski dolini naredile ogromno škodo. Predsednik vlade dr. Robert Golob se je srečal z županom občine Braslovče Tomažem Žoharjem, s katerim sta si ogledala zemljišče, na katerem se bodo lahko zagotovile nadomestne parcele za dosedaj že večkrat poplavljene prebivalce Letuša, ki stanujejo na levem in desnem bregu Savinje. Na novinarski konferenci je predsednik vlade poudaril, da bodo občanke in občani o tem podrobneje seznanjeni na zborih krajanov. Med pomembnimi obiski pa je bil zagotovo tudi obisk infrastrukturne ministrice Alenke Bratušek, ki se je skupaj z žalskim županom Jankom Kosom in direktorico direkcije za vode Nežo Kodre ogledala dotrajan Griški most čez Savinjo. Poudarila je, da bo možno most urediti zgolj v okviru sanacijskih del, saj je država za prihodnje ustavila investicije v novogradnje. Osrednji dogodek obiska vlade pa je potekal v domu drugega slovenskega tabora Žalec, kjer se je ministerska ekipa s predsednikom vlade na čelu sestala z župani, predstavniki gospodarstva in drugimi nosilci razvoja v regiji, ki so jih prizadele poplave in plazovi. Obisk Savinjske regije pa so sklenili sejo vlade, ki so jo speljali v dvorani glasbene šole Risto Savinj Žalec. Novinarsko konferenco v Braslovčah in javno tribuno v Žalcu smo v celoti posneli in si jo lahko ogledate na televiziji ali pa na našem Facebooku ali YouTube kanalu.